glede na to, da je bila to moja velika, velika želja, da enkrat nastopam v plesu, nisem si predstavljala, da gremo na kakšne kvalifikacije, to glih ne. Tako da to je preseglo moje pričakovanja, sploh pa sem presenetila sama sebe, ker jaz sem oseba, ki me ogromno stvari zanima, veliko. In ko se ena lotim, vztrajam nekaj časa, potem pustim in grem na drugo stvar. Ne bi rekla, da se začnem dolgočasiti, ampak skušam čim več novih stvari. In ples, če štejemo, da bomo dali 5 mesecev treningov za sabo, da bomo pustili za sabo 5 mesecev dela, je to zame, sem v bistvu videla, da je to tisto, kar rada delam, ker mi nikoli ni bo težko priti na trening. Nikoli. Džan je rekel, to je delo, ne? Res je garaško delo. In to je glih tako, kot če bi stal pred zgrajeno hišo in bi rekel, to bom zgradil za svojimi lastnimi rokami, bi rekel, nemogoče. Ker se pa enkrat loteš polaganje kamenček na kamenček, pa pol vidiš, kaj si ustvaril, je to... sama sebi rečem kapo dol, res. Ne sem, da mi kdo reče, nego drug, vsaka ti čast, ampak jaz se tega zavedam, da sem naladal za sabo in da sem na tukaj strajena in da sem, ker je obveza, ne, je obveza časovno, finančno, moraš imeti voljo, res. V takih momentih, ko pride recimo dan kot danes, da te ne potere, sem imela sicer tisti slab dan po nastopu, ampak moraš vedeti, da to sem sestavni del in se ne cmeriti. Oziroma, če ti paše tudi, in iti naprej, ne? Ja. Salsa je itak, vsi pravijo, ful dobro ples, ne? Ampak od tistega, kar sem se jaz učila, je bilo tako površno in jaz sem se tega zavedala. Jaz sem vedela, da ples je struktura, to nisem korakanje, ne? In kar sta me vidva naučila, je bilo, kad bi celo knjigo preštudirala, ne? Pa še nisem prišla do konca. Dejansko, če gremo na teorijo, ne? Pa potem, če to preneseš v prakso, pa fiziko, če upoštevaš, pa vrsto drugih stvari vidiš, da je ples vseeno, pa malo bolj kompliciran, kot se ti zdi na začetku, ne? Ampak jaz sem vedela, v kaj se spuščam, oziroma sem približno vedela, tako da to zame ni bilo pravim nič tukaj novega ali pretresljivega ali ne vem kaj, ker sem spustiti se moraš in slediti, ne? In to je to. In se učiš. Yo sé que todo sufrirá, lo mismo que yo sufrí.